Živijo, vsi na drugi strani računalniškega zaslona, nekateri sicer še na dopustu, nekateri pa doma tukaj v viseči mreži na vrtu. Facebook je fina stvar, ker se lahko ogromno stvari naredi tudi od doma. Danes nov nasvet oziroma trik, odgovor na vprašanje, ki ga je zastavila danes Sandra na moji spletni strani facebook.com/družbenaomrezja. Kako naredimo landing page, oziroma kako naredimo zavihek, kako dodamo aplikacijo. Ker moja stran landing page že ima, torej FBML, bomo šli raje na stran, ki tega še nima in na praktičnem primeru to uredili. Mislim, da se strinjate z mano. Skupina Victory je ena od slovenskih skupin, ki še nima landing page-a, pa se je odločila za tovrstno komunikacijo na Facebooku. Ok, gremo na uredi stran oziroma edit page, če uporabljate Facebook v angleščini. In vse, kar morate storiti, je dodati aplikacijo, ki je popolnoma brezplačna, najdete jo na spletu, greste čisto do dol in vidite več aplikacij in vidite statični FBML. To dodamo in smo zmagali. Kliknemo gor, ni vam treba lajkati, vse, kar je potrebno, je dodaj na mojo stran. Če imate več strani, katerih skrbnik ste, boste izbrali jasno tisto, na katero bi celo stvar radi dodali. Dodaj strani, zapri. Lahko se vrnete nazaj na stran, skupina Victory. In pogledamo, zopet se vrnemo nazaj v kontrolno panelo na uredi stran. In zdaj le boste videli, upam, da se vse sliši, kajti ravno kar me preletava avion. Sedaj le imamo aplikacijo, nastavitve aplikacij, povezavo na ta zavihek, odstrani aplikacijo. Torej, FBML je že inštaliran. Gremo na urejanje. In vse, kar je potrebno storiti, je napisati ime zavihka. Recimo, dobrodošlica. In notri spejstati, to je običajno HTML koda, recimo jaz imam že shranjeno, koda, ki jo lahko samo trenutek, da jo skopiram. Koda, ki bo, gre za običajno HTML kodo, ki jo vsi programeri dobro poznajo, ki bo uporabila za dobrodošlico, za landing page na naši spletni strani, kar YouTube video. YouTube video smo že prej posneli. Shrani spremembe. Zelo pomembno je tudi, da nastavimo na spletni strani, na zidu, da bo nov uporabnik, ki še ni naš privrženec, padel torej na ne na zid, kamor običajno pade, ampak na dobrodošlico. Torej vsi tisti, ki še niso privrženci, jih bo to, je bo to stran, ki jih bo prva pričakala na naši strani. No in če pogledamo, zdajle, to še seveda lahko uredimo, tako da dodamo zgoraj med prve zavihke in pogledamo dobrodošlico skupine Victory. Kaj bodo povedali? Dobrodošli prijateljice, dobrodošli prijatelji. No, kot lahko vidite, nek komičen filmček, ki nagovarja vse, ki so prvič prišli na stran, da kliknejo všeč mi je. In potem na nek prijazen, duhovit način poskrbijo, da ostanejo na strani. Podobni sistem je tudi za katerikoli drugi zavihek na naši strani, ki jih lahko potem, no, sedaj vidimo, dobrodošlica je prišla čisto tako. Se pravi, zavihek tako kreiramo, lahko ni nujno, da landing page, lahko je oglasno sporočilo, lahko je posebna slika, lahko je posebno obvestilo, karkoli lahko tako dodamo med zavihke. In to je nekako to, upam, Sandra, da sem dokaj enostavno odgovoril. Če imate še kakšno vprašanje, bom vesel.
če ga boste objavili na moji spletni strani, družbeno omrežje oziroma kako uspeti na Facebooku. Hvala, jaz se bom zdaj odprl oziroma sem si ga že eno pivo.